Snima se, utripa rdeč. Ja, snima. Cool. Dobar dan. Doma sem samo čelado vzel po brno. Jaz vsej. Kjer ga pa imam? Bo pa je povedala. Zdaj le. Ja, še un moram zdaj. A ja, še to, ja. Na ulica, plav ga vzel. Ej, bolj. Ej. Se to ni važno, kakšen ga tega imaš, kako dober šofer. Sve, sam taj te najbolj tle za vrat. Važan je, da ti tako narediš, da je dobro. Tam, kje vam je prijatelj? Evo, on vam bo pokazal vse kaj, kaj? Pa če vladim na glavo, pa gremo. Ajde, tam. Ne, sve gre. Prvo daš to gor. Ajde, tam. Pod kapa. To daš čez lasi. Pa daš pa špigle daj dol, čelado gor, pa pa špigle not. Skozi vezir. Pa ti daš poj še gor, ej. To daš poj še gor. Ali što čez ušesa je lihko? Da sam nekako? Jaz nimam čez ušesa. Nema poplava. Pa ti ga daš gor, koliko ga ima hudobivnik. Trener, ti gled? Ali ti gled je če pustil? Ne, tleh imam. Ker imam dost na pete žepe, da nam zgubo. Sem zadnjo imel tudi že s temo. Krun. Eno, a ne? Okay. Eno je moviš. Lepo zategnite te obrače. Matejuš 1, Urban 13, Janez 3, Matjaž 11, Matic 9, Janez 19. Kjer je, kjer Janez, se zmente med sabo. Ha? A mene niste prijavili? Jaz se ti z Blaž. A je rekel Blaž? Blaž bi mogel biti eden. Ajmo še enkrat. Matejuš 1, Urban 13. En Janez 3, Matjaž 11, Matic 9, drugi Janez 19. A sta dva Janez? Ne, tebe je pod Janeza upisala. Ti pa pod Janez 19. Zdaj ga lahko kličite Janez. Ti si preblizu, daj si sedeš bolj nazaj. Ok, a smo, fante? Ja. Ja, kaj po ravtu? Okay.
krog od vas. Ha? Mi smo en krog manj od tebe, moj. Pa? Zato pa mi na konc spustil. Are? Da zadnje sem še iskal, ne? Pa zbi ti že en ta prvi krog zbi koji za mano. Ah.